Razmere na trgu dela so zapletene, nepredvidljive, pogosto odklonljive za mlade pri iskanju priložnosti, tudi za tiste z diplomami. Karierni centri Univerze v Ljubljani pa vstopate v ta prostor kot svetovalci, kot organizatorji pletenja mrež, kot spodbujevalci in tako naprej. Ne? Nam lahko nekoliko nadrobneje poveste, ki je recimo torišče vašega dela? V bistvu naša osrednja ciljna populacija, s katero delamo, zagotovo so študenti. In ravno naša osrednja aktivnost je ta, da želimo študente ozaveščati, pomenu prvočasnega načrtovanja karierne poti, že v času študija. Torej, da v bistvu že ob vstopu na fakulteto oziroma akademijo začnejo razmišljati o tem, katere so tiste aktivnosti, katere se lahko še dodatno mogoče vključijo, katere znanje so tiste, ki jih lahko nadgradijo, izkušnje, ki jih lahko pridobijo v času študija in jih je predvsej tudi na voljo, a zato, da bodo kasneje potem nekaj bolj uspešno lahko konkurirali na trgu dela. Ravno s tem v zvezi potem seveda organiziramo tudi različne aktivnosti od samega takega individualnega kariernega svetovanja, delavnice, potem tudi različne druga izobraževanja za pridobivanje dodatnih kompetenc. Organiziramo tudi različne dogodke, ki omogočajo študentom povezovanje s potencialnimi delodajalci, bodi si v obliki kariernih sejmov, hitrih zmenkov ali pa same predstavitve delodajalcev na fakultetah. Organiziramo tudi obiske študentov v realna delovna okolja in pa v bistvu tudi nekako bolj interaktivne pristope informiranja študentov karjernih priložnosti, kot so naprimer tudi Skype svetovanja, za tiste študente, ki jih morda zanima tudi študijska izmenjava ali praksa v tujini, pa morda ne vedo, kako si poiskati naprimer prakso na Nizozemskem in tako omogočimo s pomočjo naših partnerjev v tujini, konkretno recimo, če se navežemo na državo Nizozemsko, z Univerzo Radboud Nijmegen, da potem karjerna svetovalka z tistega karjernega centra našemu študentu po Skypeu seveda tudi svetuje, ga usmeri in to pač poteka individualno, upoštevajoč specifiko oziroma potrebe vprašanja posameznega študenta, ki pristopa do nje. Se pravi, cel diapazon tih ponud, možnosti. Kdaj pa je čas, da se mlad človek začenje ozirati na trg dela? Na trg dela, kot tako zdaj, da bom rekla, da rastemo zaradi tega, da pač skladno z nekimi potrebami trga dela zagotovo, to je tako mogoče ni ravno primeren izraz. V bistvu predvsem je pomembno to, da mladi so že pozorni že v najstniških letih na to, kaj jih veseli, kje so njihovi potenciali in le te razvijajo že sproti. Ne? Nekateri so to bolj umetniško nadarjeni, nekateri so seveda in bolj ležijo mogoče kakšne tehnična stroka, ne? So bolj tehničen profil. Ampak v bistvu ne bodo radovedni in pač dejansko odkrivajo to, kaj jih veseli. In skladno s tem seveda potem tudi izberajo tisto področje študija, ki jih pač zanima. Ampak je pa treba vedeti to, da je potrebno potem v času študija biti res kar se da proaktiven, zato, da bodo kasneje na trgu dela lahko uspešni. In ni tisto samo ena primarna naloga, ta cilj, da zdaj po diplomi pa dobim zaposlitev. Mi se ravno z neko to osebno rastjo, s temi pravimi informacijami, z nekimi takimi mekla znanji, kako nastopati na trgu dela, to, kar tudi delno tudi seveda izvajamo karierni centri. Na ta način v bistvu posameznika ponomočimo na to, da ne najde samo prve službe, ampak se zna tudi potem konkurenčno kasneje obnašati na trgu dela in v bistvu tudi prvočasno potem manevrira, ne, zdaj, ko imamo ta fleksibilen trg dela, fleksibilno zaposlovanje, tudi v bistvu za stekom kakšnih pogodb za določen čas ali pač kakorkoli prvočasno se znajde naprej ali morda tudi se premisli pa zamena zaposlitev v stroko in podobno. Ne? A na ta način tudi krepite samozavest njim samim, da se lažje znajdejo, hitreje obračajo. Namreč Skakor. Tudi zaradi tega, ker pogosto slišimo ne, od mladih, da se seveda se delo oziroma kakorkoli zaposlitev a ne najde samo preko zvez in poznanstv. Ja, to običajno vsi zagrabimo za to mantro in jo ponavljamo, ne da se, samo povezave so tiste, ki štejejo, ampak v bistvu ravno dogodke, kot jih mi organiziramo, v bistvu moram reči, da so dokaz, da temu ni tako, da v bistvu, ko mi organiziramo dogodke, ta srečanja študentov in potencialnih delodajalcev, damo enako priložnost vsem študentom.
da se predstavijo delodajalcu, da se mogoče dogovorijo o kakšnih potencialnih možnostih sodelovanja oziroma preprosto dobijo neko izkušnjo s samim zaposlitvenim razgovorom. Tako tudi gradijo sami na svoji samozavesti in v bistvu več informacij, ko imajo, ne, tudi potem lažje se znajdejo na samem trgu dela. A opažate, da se recimo pri teh vaših študentih, s katerimi vi delate, pogosto recimo zavrnitev, a ne, delodajalca ali pa kakršnakoli slaba izkušnja, da potem izjemno slabo vpliva, da recimo na nadaljne iskanje dela? Mi jih to že na delavnicah opozorimo. Nekatere še preden v bistvu gredo na prvi zaposlitveni razgovor in podobno, preden dobijo neko tako prvo izkušnjo, da se to dogaja. Se to vedno, v vsakem dnevnem življenju se srečujemo s takšnimi drugačnimi zavrnitvami in da tudi neko zavrnitev delodajalca, to je ena ali pa 10 ali pa 50, ne, ne smemo vzeti preveč osebno. Kar pa je pomembno pa to, da pač v bistvu vsako to povratno informacijo, ko dobimo tudi sami evalviram, ovrednotimo, se vprašamo, kaj lahko na podlagi te pridobljene povratne informacije, v bistvu mi sami spremenimo in izboljšamo za to, da bo kasneje bolj uspešni na naslednjem zaposlitvenem razgovoru. Glede na to, da smo rekli, da je trg dela danes zelo zapleten, problematičen in negotov, kaj lahko študentje že v času študija naredijo za eventualno boljše iskanje, boljši pristop k iskanju študija, dela? Priložnosti za krepitev lastne zaposljivosti je v času študija kar veliko. Med drugim seveda lahko izboljšajo svojo zaposljivost z aktivnim udejstvovanjem v študijskem procesu. To pomeni, da so aktivni, da se udeležujejo vaj, da raziskujejo, da izkoristijo priložnosti, ko jim profesori ponudijo priložnost za sodelovanje na projektih, da so aktivni v smislu spraševanja, aktivnega upravljanja, praktičnega usposabljanja. Velikokrat ravno praksa predstavlja tisti prvi stik z delodajalci za nekem področju dela in takrat lahko že dobro vzpostavijo konkreten stik z potencialnim delodajalcem. Velikokrat imamo tudi mi v svetovanju izkušnjo, da kasneje diplomanti dobijo zaposlitev tudi na podlagi pozitivne izkušnje, ki so jo pustili v času upravljanja študijske prakse pri posameznem delodajalcu. Pomembna je tudi in vedno bolj priznana pri delodajalcih pridobljena izkušnja z študijsko izmenjavo ali pa prakso v tujini. Spodbujamo jih, da grejo tudi poznanje po neke nove izkušnje v tujino in jih seveda prinesejo v našo delovno okolje, študijski proces, da se udeležujejo tudi prostočasnih aktivnosti, poleg zabav in športnih aktivnosti, da gredo nekakšno dodatno izobraževanje, usposabljanje, da se udeležujejo dogodkov kariernih centrov in seveda drugih organizacij, kjer dobijo potem tudi ta širši nabor nekih praktičnih, funkcionalnih znanj, ki jim potem tudi pridejo prav, ko se spogledujejo z prihodom na trg dela. No, možnosti, kot ste rekli, je veliko napotkov ravno tako. Zanima me, kakšne so pa vaše izkušnje, koliko se študentje držijo recimo tega oziroma sledijo tem dejavnostim, ki ste jih omenili? Mi smo, kar je Maja že povedala, aktivni od leta 2020 v takšni obliki in mi opažamo rast povpraševanja pri študentih, se pravi, da je vedno več udeležencev na naših aktivnostih oziroma se zanimajo za to vrstne aktivnosti. Tudi opažamo, recimo jaz kot karierna svetovalka na družboslovnem področju, opažam, da se že v, bom rekla, prvih, drugih letnikih pozanimajo, iščejo informacije o tem, kje so zaposljivi po zaključku študija, kaj lahko še naredijo, da bodo bolj zaposljivi, kam se lahko vključijo in tako naprej. No, vsi družboslovci so sploh, kot ja, kaže trg dela, bolj problematični kot naravoslovci ali pa tehniki, ne? Tako, ja. Nekako je tako res takšna situacija in seveda potem najbrž tudi posegajo več za tovrstnimi informacijami oziroma iščejo neke priložnosti. Se v okviru kariernih centrov posvečate posebej delodajalcem in pa
potencialnim zaposlovalcem, ne, oziroma mladim študentom, ne, da pripravljate stik, srečanje enih in drugih. Ja, to je eno od pomembnih poslanstv kariernih centrov Univerze v Ljubljani. Preprosto zato, ker vemo, da do neke mere seveda drži ta stereotipna trditev, da se danes dobi zaposlitev samo preko poznanstev, vendar s to pomembno razliko, da gre za mreženja. Mi moramo razumeti obe strani, tako tiste, ki iščejo zaposlitev, kot tiste, ki iščejo nove sodelavce. Ena in druga stran je v tem procesu pravzaprav izpostavljena možnosti zlorabe. In tudi delodajalci imajo veliko potrebo, vedno večjo potrebo po občutku varnosti. Torej, da je oseba, s katero bojo zastavili neki projekt, oseba, na katero se lahko zanesejo, predvsem, da vedo, kaj je ta oseba sposobna narediti, kaj zna, kje so njene močne strani. In to seveda lahko delodajalci pri neki osebi vedo tako, ali so z njo že sodelovali, to pomeni v okviru projektov, študentskega dela, praks, ali pa, da to osebo nekdo, ki mu oni zaupajo, priporoči. Torej, v resnici, ne, danes večina zaposlovanj in posebej za delovna mesta, ki zahtevajo strokovnost, je potrebno neko prejšnje prepoznavanje in poznavanje. Glede na to, da imate izkušnje s delodajalci, je zanimivo slišati, kako se odzivajo delodajalci, hkrati pa tudi, kakšno je zanimanje študentov samih kot tistih potencialnih, ki iščejo zaposlitev. Če najprej pogledamo študente, jaz mislim, da študenti se vedno bolj zavedajo pomena socialnih mrež. Namreč socialne mreže so tudi nekaj, kar nas v nadaljevanju poti, kariere, bojo vsakič znova prestregle. Namreč trg dela seveda prehaja v neko popolnoma nikoli še videno fazo, ne? Trg dela, v katerem sanjamo mi ali pa študenti nekateri, je seveda včerajšnji trg, trg 20. stoletja, trg 19. stoletja, ne, in sam 19. stoletja. Mi smo na poti v neko drugo realnost in v tej realnosti bodo pomembna sodelovanja. In sodelovanja nam bojo omogočala prav socialne mreže. Torej, upamo in nekako tudi opažamo, da študenti to vedno bolj prepoznavajo. Tudi tako to vidimo, da prihajajo do nas povratne informacije študentov, ki so prav preko takih srečanj potem uspeli po koncu študija vzpostaviti prava delovna sodelovanja ali celo najti zaposlitve. Na drugi strani pa bi rekla tako, da je naša izkušnja dela z delodajalci sledeča. Z dobrimi delodajalci je dobro in relativno enostavno delo. Dober delodajalec je pa za nas tisti delodajalec, ki ve, kako se streže mlademu strokovnjaku, ki prihaja z univerze. Ki se zelo jasno zavedajo, da na trgu dela ni mogoče dobiti strokovnjaka za točno tist problem, ki ga oni v tistem trenutku potrebujejo in da je treba vsakega človeka, bolj ko je specializiran, več je treba vanj vlagati. Pri mladih to pomeni mentorstvo. Torej, dobri delodajalci vedo, kako oblikovati mentorstvo, kako motivirati mlade ljudi, da pridejo k njim, kako se pokazati kot dober in zanesljiv partner na trgu dela. Torej, to ni samo enosmerna cesta, da samo študenti in diplomanti iščejo, ne, in so pripravljeni na vse pristati. Vidimo tudi to, da dobri delodajalci zelo resno prihajajo na univerzo, takrat, ko je čas, to se pravi, še v fazi študija iskati najbolj prodorne, najbolj ambiciozne, obetavne študente in jih potem skozi proces mentoriranja, sodelovanja pri kakšnih seminarskih nalogah naredijo in prepoznajo kot bodoče sodelavce.